І нашого поводильника Карна Сведа веселі рокову спіняту. Тобто бійця Рєна Сопличка. Леве зустрічає. Da še malce dve kot rok v spini, potem nekaj ne smuranka, pogledamo že dolgo daljavo. 108 metrov in pol, identična daljava, 108.5 meter, ali hudat 8.5 meter, ja pa predvsej manj odbitka za veter. Klemens Muranka je današnji zmagovalec. We have the winner, Klemens Muranka, Polska, na odličnem drugem mestu, rok v spin, tretji Kevin Bitna. Na četrtem mestu Konstantin Schmidt, peti Felix Hoffmann, med najboljšo šesterico, ki dobi danes tudi priznanja, pa mladi Timi Zajc, za njim na sedmem mestu Tilen Bartol, pa Milan Zupančič, Mikel Vivasa in pa deseterico zaključuje še Slovenec Borko Lovčič, torej ponovno pet Slovencev med najšo.